Evo, paintball končal, super je bilo. Mislim, da smo večkrat zmagali, kot zgubili. Nisem bil glih Walter Brani Sarajevo, da bi samo padel nasprotniki. Imeli smo različne taktike. Moji sodelavci me niso najbolj poštušali, ker niso gledali partizanskih filmov in oni so hoteli napadati. Jaz sem povedal, da če smo mi slabši pripravljeni in kondicijsko in nimamo izkušenj, se moramo braniti. No in so se neke te obrambne taktike potem izkazale za dobre. Je pa ful zanimivo, se tole streljati. Jaz sem bil zelo navdušen, no. Imam pa občutek, da mi še ful fali, da ful nisem pokazal, ful je še nekih možnosti, tako da bom zdaj verjeten to še skozi razmišljal, kaj smo narobe naredili, kako bi mogli, tako da verjeten bom drugi šel še bolj z veselem. Lejte, vam bom zdaj pa še mečkem bolj pokazal, kako to vse skupaj izgleda, da boste videli. Lejte, takole so razne ovire, potem se to malo skrivaš, strelaš. Je pa en grozen občutek pride. Rečemo, enkrat sem od moje ekipe sem sam ostal noter in se pa kar malo ustrašiš. Tako si rečeš, wow, zdaj bojo z vseh strani prišli, pa me napali. Tako da je mečken grozen občutek. Drugač pa, kot sem rekel, ne, tele puške, te metki so kar močni, mečken zapeče, no, ampak ko streliš, misliš, da bo bolj zapeklo pa zabolelo. Tako da ni zdaj neke sile, da bi to nekaj ful bolelo, pa to. Ampak dobra zadevca, no. To bi zdaj mogel človek malo taktiko še naštudirati. Pa bi lahko to zmagoval, no. Evo, lejte, da vam povem, kako sem jaz enega fino dobil. Kje sem pa že točno bil? Sem že malo pozabil. Mislim, sem tukaj le ležal in sem sam čakal človeka, da bo tamle od odzadej prišel. Sem mu že najinke, sem tamle tukaj le glavo ven pokazal, sem samo rafal. Tev sem počakal, da se je malo bolj odkril in potem pa sem rafal in sem ga. Drugače je to kar težko človeka zadeti. Tako da tale paintball svetujem, je fino, super zadevca, tako da se splača iti. Lepo se mejte, no še da povem, kaj je ta paintball, to je pri Stožicah, tukaj le odzadej je ta obvoznica, odzadej so Stožice, tukaj je pa tale en gozdiček in je ta paintball, paintball killer se imenuje, tako da vtipkajte na Google, pa tudi link bom dal spodaj v povezavo, pa si poglejte, ali pa v Google vtipkajte paintball killer, pa boste videli. Je vsa njihova ponudba, v glavnem zanimivo, lepo in dober. Nič, lep pozdrav, lepo se mejte, adio.